Ali sem lep? Grlutka. Kje ste čempi, dobrodošli v nov vlog. Danes bo en tak easy vlog, imamo par upravkov. Kaj sem začel trenirati, je bilo milijon informacij povzod, pa res nisem imel pojma, komu slediti. Tako da bom jaz danes vam dal 5 stepov, kako pride do življenja postavi. Step number 1, treningi. Kako si organizirati plan, kdaj kaj trenirati, koliko trenirati. I got you, bro, I got you. Zdaj, čist na začetku, ni pametno res iti uno all out, pa iznači trenirati 5-krat na teden. To je glupost, ker se nota dolg časa drža. Lepo počas, lahko začne sam s prehodom. Sprehod. Pol, s časoma, recimo, da zdaj delate 2 treninga, pa jete čez en teden, pa 2 teden na 3 treninge. Pa tako naprej. Glede splita, push, pull, legs, to je majka. To je majka, boljš ne bote mogli najdet. Naredite push, pull, legs, počivate. Če rabite še en dan za počivanje, počivite še en dan. Sam delite ta push, pull, legs. Potem, ko pa že nekaj časa trenirate, je pa fajn, da vsako mišično skupino, naprimer prsa, rame, hrbet, noge, karkol, zadanete 2-krat na teden, če ste ne ti lifteri, kar probali ste, upam, da ste. Pa ne mi iti half-ass na treningih, ker če ste šli half-ass na treningih, pa ste fucking bete, pa niste čempi. Kaj greš na trening, pa iti na trening, v nič trening. To je to, pač res simple as fuck. Če boste trenirali res na hard, pa če boste imeli prehrano vsaj večko narejeno, boste napredovali. Sploh na začetku, kaj telo itak baby, pa na kar kol ga, čez kar kol ga boste dal, bo respondil. Tako da trenirite na max in to je to. Sčasoma so te pa itak naučili potem, kaj za vas deluje, ker neki za ene deluje, neki za druge ne. Imaš ti tukaj generalno, kar za večino, ampak vse je na lastnih izkušnjah, pa ko te sami videl. Tako da sam pejte na trening, bote konsistent in to je to. Drugač pa, kva si zdela pripravljam? Imam merco glutamina, 4 grame L-citrulina, pa 1 merco kreatina. Zdaj pa pičimo na trening. Prsa, rame, triceps. Evo, prispel v fitness. Danes bomo delali prsa, ne velik prs, rame, pa triceps. Drugač pa po tem, po treningu, gremo na photoshooting, začenite mi, zakaj? Tukaj je yo boy. Yo man, na spletno stran, ne. Sekiri se, sekiri se. Gač pa trening bo nek tukaj spisan, da te vidi, kva se trenira. Ajmo. Evo, trening konc, prsa, rame, pa čist mečkan tricepsa. Glede na to, da sem me uvirozil še tako 2 dni nazaj, mislim, da je bilo good. Drugač pa, drugi tip, prehrana. Zdaj, v tem bi lahko jaz govoril, ma 3 dni bi lahko govoril, ampak da naredim full simple, glikovi hidrati, beljakovine in maščobe, naučite se, kaj so, kaj je kakšna hrana. Pomeni, da veste, aha, ko pogledate obrok, ok, ta obrok ima malo več maščob, ta obrok ima malo več ugljikovih hidratov, ta obrok ima veliko beljakovin. Prva stvar je to, da se naučite, kaj so te 3 stvari. Druga stvar, kalorije. Da veste, kaj je to kalorija, kako kalorije delujejo. To sta 2 najbolj simple stvari. Valj, da bi pa vsakmu, ki lifta, ki resno se ukvarja s treningi, bi poročil visoko beljakovinsko dieto. Kaj rabite beljakovine, proteine. Proteini so beljakovine, a nujno jih rabite. Ugljikovih hidratov se res ne izogibati. To so vaši kolegi, oni vam dajo energijo. Kad telo prejme ugljikove hidrate, oni bo porabil za energijo. Ne bo jih dol v maščobe. Naprimer maščobe, pa vaš telo nekako naravno teži spravo energijo, kakor ugljikove hidrate. Ugljikovi hidrati so oni, ki pridejo, hitajo hard in pač so fucking effective in so dobri. Tako da se jih ne izogibati, sploh pred in po treningu. Pa prehrana je ključna in bolj, ko boste imeli clean obroke, jaz vam garantiram, bolj se boste počutili,
bolj boste lahko trenirali in bolj boste srečni na splošno. Tako da se naučite, kaj so ogljikovi hidrati, maščobe, beljakovine, pa kaj so kalorije. Drugač pa je, post-workout meal, imam 140 gramov makaronov, ena cela tuna v lastnem soku, bučka, smetanova omaka, mečkan čebule in to je to. Res bom uživo delal temle, ker sem lačen. Pa pičemo na photoshooting, pa boste videli, kako izgleda, če ga je nekdo, ki res ni model, ki res fucking ne zna pozirati na photoshooting, ker ne znam, zgledam zgubljen. Kakor da sem pes, pa da me lastnik zapustil, zgledam. Vse te videl, vse te videl. Da ja, dober tek, Andrej. Reči ti dober tek, reči dober tek, no. Dober tek, no. Hvala. V glavnem, folk, prejemo na photoshooting, vam moram pokazati pomen največjo legendo, najlepšega lepotca, kar se da. Mislim, da vsi vemo, o kom govorimo. To je pa bog, bogu človeka, pač drugih besed ni in je tip kar na fucking billboardu, a lahko verjamoš? Tako, pa boste videli, no, to je pomen bogu človeka, pač ni šanse, da ga ne prepoznaš. Čak, se ti ga dela pokazal. Kdo je to? Pizda, kaj lepe. Lepotece, uf. Care, za tazga lepoca je pa treba še en krog narediti, da se to lepo pogleda še enkrat. Ma to je en, znanc. Znanc. Pa je dosti šupak drugač v živo. Zna biti, ja. Lega. Da, to je on. Ja, nekaj res. To je to. Pričemo na photoshooting, care, gremo zdaj se delati modela. Te vi videli, kako se to dela? Pravilno, ej. Kam zgledu, kaj en zgubljen pes spet. Ajmo, idemo, let's go, champ! Se tako le pada, res je. Ja, da. Praš to, Jure. Ajmo, let's go, champ. Let's go. Je na hype, vam. Težo, kje je life, ma nikje ne. Ja. Bilo mrd, ne, kje nam mogoče. Tako, no, vizi. Una, kaj bod Andreja, bo lahko le popravljala, pa ta logačila. Bila ta privilegij. Bila ta privilegij. Ja, ta, kjer je bilo ta? Kaj zdaj ga ima Jure. Ja. Tako da una... Si vasel, Jure, imaš ta privilegij. Tako da kandidati so v komentarjih, javte. Kandidati, kandidatke. Shootinga konc, zdaj so pa valjda lačne. In kva bi zdaj naredil en poprečnež, ka ničem. Šel bi, ne vem, na burger, pizzo, kva še kaj tazga, kaj full unhealthy. McDonald's, Burger King, Pad Thai, čeprav Pad Thai, dobro, sadolet za kosilo. Ampak kva, kan geva jaz pa Kevin? Mje geva jaz neki fucking quality. In to je naslednji tip. Cheat meals oziroma eating out. Folk, da se v zuni jest. Clean, da se. Ne to kukor doma, ampak lahko se znajdeš, vsaj nekako pogledaš, da si vsaj lahko sam sestavljaš obrok. Delavaš la midva v restauraciju Špar, kjer lahko pač si izbereš vir beljakovin, vir hidratov, pa vir maščob. In je to najboljš. Tam bomo pa še rekli glede cheat meala. Pičemo. Evo ga. Restauracija Špar. Kaj imam? Imam puran izrezek, tenstan krompir. Zdaj, ful bi prej izbral rižoto, ampak jebi ga nisem imel. Mečkan ajvarja pa solata. Da se v zuni klin jest. Res se da, mogoče te mečkan bolj zapravil, ampak se splača. Tako da zdaj vidite, da se da. Vedno pa iščete tako, v bistvu, da imate obrok, vir beljakovin, kakor vidite, uranja prsa, vir hidratov, tenstan krompir, maščobe, pa pride itak iz puranjih prs, pa še tukaj le mlek noter, tako da ja. Top. Glede cheat mealov, ne mi čitati v zuni, ker brez veze, čitite planirano. Rečte si, enkrat na teden imam en obrok po treningu, preferably cheat meal. To vam bo najbolj koristil, da imate pa tako unexpected, kar na enkrat cheat meale, to pa sam pa tali. Zdaj pa jaz res uživo v temle. O, a četrti tip hočeš? I got you. Kardio, kok, daj, zakaj? Za me hoja, tako sam hodite, lejte, zdela hodam, posod hodam. Tam cilja mene 10 do 15 tisoč korakov na dan. To je za me top. Če vam top teč, sure, pa je teč. Za me hoja. Vedno pa dajte trening pred kardiom. Tako da če že grete teč, pejte prvo trenirati, pa potem teč. Pa ne pretiravati.
u Izi. Gdje mi svoj auto? To je okej. Okej. Da nekaj snima zdaj. Pa, še zadan, najbolj pomemben od vseh, consistency. Da ste konstantni, da to potem vedno delate. Ne en teden na max, pa pa dva tedna ne. Ne, boljše da si konstantno dober, kakor na vsake tok odličen. Tako da bote konstantno dobri. Vsak dan cepaš in nekaj bo nastali iz tega. To je to za danes. Če ste uživali, pejte dol. Zdela pejte dol. Subscribe si. Lajki. Nisi še lajku, lajki. Evo, lajko si. To je to. Če te mogoče zanima, kako je bilo, ko sva s Čošičom probala pojesti vsak 100 maknakcev, imaš video tukaj zgori. Kje si, Ajša, picam? Noče. Picam, punca. Kje si, punca moja, ej? A boš ti tudi vlogu, a ne? To je to, lepo se mejte pa se vidimo naslednji teden.